Vsega močnejši Boači pritisk. Boači je lepo zaposlil. Predel na vze, do vzema žoge. Boači. Maksa Elšnika na sredini igrišča. Tini Maks Elšnik, sicer novo počeni tudi kapetan slovenske mlad, kateri trenerji radi koristijo nekako kot tudi kot tistega prvega, ki na kvičem je dejal, da maksimalno hitrosti slovenskih komentašev lahko dosegajo tudi do 36-37 v tem srečanju. Thank you.
Цей поєдинок доступний у касі стадіону, а також на сайті футбольного клубу «Динамо Київ». Ціна їх лише 10 гривень. In desetem krogu, ko so premagali Bravo in Gorico. Predložek Boačija. Soka žoga tam, strel proti vrat. Tako izgusno to odbrana Rigasa da je nemoguće na ovakav način probiti. Evo novog pokušaja i gol, fantastičan gol, Boači je strela.